Kaj je vzrok za nastanek težav s krpalnim kanalom? Pred nosečnostjo sem tu in tam začutila težave, naprimer, da nisem čutila prstov na rokah, če sem dlje časa spala v isti drži. Med nosečnostjo in po njej so težave zelo narasle. Palec, kazalec in sredinec na obeh rokah so bili zadnje 3 mesece nosečnosti ves čas povsem obmrtveli, nekje 3 mesece po porodu, tudi, kar je zelo oteževalo skrb za dojenčico. Zdaj je stanje boljše, a se mi še dogaja, da kdaj prstov ne čutim. Spet najpogosteje med spanjem, tudi kdaj tudi, ko sedim. Kaj je različni razlog oziroma kaj se skriva v ozadju te težave, ki ni tako redka? Zdaj, odgovor bo iz vidika AEQ metode. Sprav sam krpalni kanal ali pa težave s krpalnim kanalom, sploh če so kronične, kaže na to, da je potrebno zapestje uporabiti kot ventil, ki prepreči prenos energije iz trupa skozi prsen koš v recimo roko, desno ali levo. Mislim, da glih v prejšnjem liveu sem razlagal o težavah z desno ramo, ki so spet vezane na podobno zgodbo kot tukaj, tako da si preberite oziroma pogledajte ta odgovor, da boste lažje razumeli. In to s krpalnim kanalom je samo podaljšek tega, kar se dogaja z ramo in poskuša onemogočiti ali odvzeti moč roki, desni ali levi. Zdaj, odvisno tukaj sicer piše, da je na obeh rokah, kar seveda lahko vpliva, ker kaže na to, da je potrebno umiriti ali pa odtegniti določeno kinetično energijo, ki v telesu pride v dlani, da bi z njimi vplivali na nekaj naredili, nekaj dali od sebe ali pa sprejeli in s tem z svojimi dejanji rok omogočili, da se določen problem ureja ali uredi, ampak zaradi neprimerne, v tem primeru spet čustvene zrelosti in učinkovitosti, vam roke v bistvu odtrpnejo ali pa omrtvijo, ter potem ne morete problema rešiti. Lahko pa je tukaj tudi, kar je pri nosečnosti ali pa pri mladih mamah pogosto, je, da dejansko ne čutijo, da jim roke tako omrtvičijo, da skozi roke ne morejo čutiti dejansko stanje otroka. Ker tako, kot sem prej razlagal, je otrok lahko zelo napet, zelo v stiski, zelo nemiren, ga je strah, ni sproščen, se pravi v simpatičnem stanju in predvsem zaradi tega, ker mati in okolje, v kateri mati živi, se pravi tukaj tudi ima izjemno pomembno funkcijo oče, ki bi moral urejevati vse potrebno, zato da se mati lahko v določenem okolju počuti varno, podprto, zaželjeno, spoštovano, sprejeto, in v takem primeru je lahko parasimpatična, ker je nujno potrebno, če hoče normalno opravljati materinsko funkcijo, ker lahko mati samo ali pa če pretežno v parasimpatičnem stanju res občuti, kaj se dogaja v družini, v kateri je, ali pa še posebej v otroku, za katerega skrbi. In ko mati drži otroka, sploh ker imamo na dlaneh izjemno veliko živčnih končničev in 1/3 senzornega dela zavesti imamo posvečene rokam, in seveda tudi motorni del zavesti je 1/3 posvečena rokam, še posebej dlanem, kar pomeni, da že po strukturi možganov, zavestnega dela možganov, lahko vidimo, koliko je pomembno, kaj čutimo z rokama in kaj delamo z rokami, na kakšen način dostavljamo v dlani kinetično energijo in jo potem izražamo v okolje v obliki čustev, v obliki dejanj. In tako stanje, kot je tukaj bilo opisano, bi jaz razložil stranki kot to, da si dejansko odreže roke oziroma da da roke v anestezijo, zato da ne more čutiti stanje otroka, ker če bi jasno začutila, kaj se v otroku dogaja, kot mati naj bi spoznala, da okolje, v katerem otrok raste, ni primerno za otroka in bi bilo treba konkretne spremembe narediti
v vedenju med staršema in v tem, kako lahko starša zagotovita, da je dom primeren za otroka, ker ne pomeni samo, da je noter dosti toplo, pa da je dosti tiho, ampak je potrebno še cel kup stvari, še posebej vezanih na medčloveške odnose, iz katerih je otrok sploh nastal. In je bolj enostavno v narekovajih, da rok ne čutimo in na ta način ne moremo opaziti, kaj sploh ni v redu, in potem ne moremo reševati, ali pa niti ni potrebno iti v reševanje in čakamo, da se pač stvari uredijo same od sebe, ker se pa izjemno redko uredijo nam v prid, ampak se običajno uredijo tako, da se mi navadimo na nekaj in nekaj, kar ni normalno, sprejmemo za običajno in s tem seveda sami sebi in tudi še posebej našim otrokom omogočimo normalno, pravilno funkcijo, ki bi jo vsekakor zaradi blagostanja, v katerem živimo in visoke urejenosti okolja lahko zagotovili veliko bolj kot naši predniki, ampak v bistvu, kot vidimo, zaradi vse večjih težav, ki jih imajo naši otroci, da tega niti ne naredimo tako, kot je potrebno ali mogoče.